Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, oddaji, katere moto je Dan s plesom je odličen dan. Danes bomo plesali v ritmu, kot ga bosta narekovali moji gostje iz Štajerske. Zato kličem najprej en lep plesni pozdrav Tadej Knez. Živjo, Tadeja. Pozdravljena. Tadeja, živjo sem rekla, čeprav bomo v štajerskem žargonu, se pravi, bom morala reči zdravo. Zdravo. Kaj ne? Ja. Tako je. Tadeja, zakaj plesati? Zakaj plesati? Zato, ker je to en čisto unikaten način svobode, način življenja je vsaj pri meni postal in pa zato, ker je samo dihaš, plešeš, svoboda, strast, to je to. Ukvarjaš se s posebno zvrstjo plesa oziroma z dvema, ne? Ja. Exotic in Syzotic dance. Ja. Zakaj sta ta dva plesna stila priplesala v tvoje življenje? Kaj ti tvoji začetki segajo nekako na polje sodobnega plesa, ne? Tako je. Jaz sem začela z sodobnim plesom, je pa vedno sem iskala nekaj, kar bi bilo čisto mojega. Čeprav je sodobni ples sem ponotranila, ampak ni mi dajo tistega občutka, da me je izpopolnil. In ko sem 2 leti nazaj pred korono, sem šla na ta polkamp v Poreču, oziroma v Pulji je bil, sem se zaljubila v ples v petah, tam so me navdušile te ženske, ki so exotic plesale. In to je bilo dejansko to. Ampak vseeno, ne, morala si nekako spoznati ta plesni stil. Absolutno, si ga sledila, ja. In da je pasil na tvojo dušo in telo? Ja, začela sem takrat pri Pandori plesati klasični pole dance. Tam sem postala tudi tako imenovana tršica, kjer sem poučevala pole dance. Ampak tako kot sem rekla, vedno je nekaj manjkalo, vedno sem si želela plesati, ne se toliko osredotočati na elemente, na to težavnost, koliko na svobodo v plesu. In to sem dejansko našla potem v plesu v čevljih. Kažeš na plesu čevljih, ja. Bova o čevljih mehičkom kasneje povedali. Se pravi, tvoja obvezna oprema je pa tudi seveda drog, kaj ne da? Ja. Kakšen odnos je ta tvoj, da v narekovaju rečem, tvoj soplesalec? Kakšen odnos je z drogom? Jaz imam do njega zelo veliko spoštovanja. Trudim se, da ohranjam razdaljo med njim in med mano. Istočasno pa je moj pripomoček, ki je dejansko, ne moreš ga izpustiti. Ne? Nujno potreben je. Je pa tisti del plesa, ki ti ravno daje občutek moči, občutek kontrole, samokontrole, istočasno pa ti odpira horizonte, ki jih morda še nikoli nisi doživel. A vendar le preden priplešeš na drog oziroma ob drog, je potrebno pa kar nekaj vaje, ne? Je potrebno, koliko ja. Je ta časovni razmak, recimo, da ženska dejansko svojega soplesalca drži v rokah? To je dejansko odvisno od vsake posameznice, ampak bom tak nasplošno bom rekla, da nekje v pol leta že lahko ena normalna, povprečna ženska osvoji, da se povspe na drog, da se dvigne prvič sama, morda obrne na glavo, tak da je nekje realno v pol leta. Koliko pa je potrebno kakšne predispozicije, da si fizično pripravljen? Ali lahko kar prideš in rečeš, tukaj sem? Lahko prideš. Lahko. Ja, lahko. Dejansko, jaz se začnem vedno od začetka, da se sploh naučimo prijeti drog, da ga sploh spoznajo, strukturo droga, kako je, ko ga prvič primeš v roko in kako je, ko prvič se dejansko skušaš obrniti okoli njega, ker ni tako enostavno, kot zgleda. Ne, tak da začnemo pri samih začetkih in potem postopoma, odvisno tudi od skupine, kakšen tempo ima skupina, tak hitro napredujemo. Tak da niso potrebne predispozicije, primerno je za vsako žensko, ki si dejansko želi mogoče se naučiti gibanja na drugačen način. Tvoja plesalnica je nekako nastala tudi, ne, pred 2 letoma. Ja. In ko sem vas obiskala na treningu, ženske so zelo zauzete. So. Hvala Bogu. S kakšnimi vzgibi, s kakšnimi nameni, s kakšnimi pričakovanji pa pridejo? Mislim, da v moji plesalnici ni toliko, da bi imele neke velike namene, ampak jim je prvo to, da se sprostijo, da uživajo, da pustijo za 2 uri svoje težave mogoče pred vrati, da naredijo nekaj za svoje telo, za svojo dušo.
da mogoče tudi sprobajo svoje meje, ker drog predstavlja neko mejo, neko omejenost gibanja, ki ga pa moraš na neki določeni točki prestopiti. In vedno znova so te stopnice, ki jih moraš prehoditi. Tak da mislim, da je kar to. Mi nimamo nekih namenov, da bi tekmovale, da bi postale to vrhunske profesionalne športnice, ampak to je dejansko za dušo. To so tudi ženske, ki imajo doma družine, so starejše, tak da nekako so ti nameni sprostitve, uživanja, spoznavanje lastnega telesa, konec konca pa tudi spoznavanje, kdo sem kot ženska, ker to veliko žensk pozabi. In verjetno tudi malo oziroma kar dovolj pridobivanja samozavesti? Absolutno, absolutno. Najlepši kompliment, kar se je meni zgodil, je ena moja bivša tečajnica, je policistka, in je rekla, tak zelo poštajersko, da je pozabila biti ženska. Non-stop je v policijskih čevljih, v uniformi, lase nazaj. Ne zna, je rekla, tudi govori že kot moški. In ko je nazaj dobila ta občutek, da je še zmeraj ženska, da uživa v tem, da obuje pete, da so se v bistvu odprli novi svetovi, to je bil zame največji kompliment. Da dejansko v ženski zbudim to, da tisto svojo neko prvinskost najde. In to je to. No, zdaj smo pa že skoraj da pri petkah, ker ja. Ne, da tvoje pete se nikakor ne morajo meriti z mojimi današnjimi. To je nekako potem kar del obvezne opreme, kaj ne da? Ja, ja. Pete so koliko? 20 cm? 20, ja. Ja. Zakaj obuti takšne pete čevlje za drog? Zato, da enostavno občutiš, kak je to, ko si v višavah. Ko moraš, ker ko ti obuješ to peto, moraš dejansko postaviti telo čisto drugače, kot pa hodiš po ulici. Ne? Težišče se ti spremeni, moraš se vzravnati, hrbtenico postaviti v čisto določeno formo, stisniti trebušne mišice, ojačati dejansko od gležnjev do medenice vsako mišico, zato da lahko se sploh elegantno postaviš na ta čevelj, ne? Da ga sploh znaš uporabljati. Tak da. In zakaj si ravno te modre prinesla so kot predmet, ki bi te nekako označil, so tvoji najljubši prvi? To so moji najljubši, niso prvi. Modra barva je nekako moj zaščitni znak. Aha. Obožujem modro barvo, ker se mi zdi tudi, naučila sem se, da je zelo pozitivna barva, ki ti prinaša nekako pozitivne energije v življenje in zato verjetno ta kraljevsko modra. Nekatera dekleta imajo pa rdeče, ja. Tudi črne, in prepuščaš ta energijski barvni izbor? Mislim, da je to bolj pogojeno, katera številka je na voljo, tako da ni toliko barvno. Je problem nabaviti takšne čevlje? Je. Kje pa se jih nabavlja? Ti so iz Amerike, od ene spletne strani, jaz pač to je vegansko usnje, ker malo dajam, mislim, sem pozorna na te stvari in jih naročamo sploh pri tej Hela Hills, ki so nekako z najboljšim kopitom, tudi krv zdržijo. In specializirani za pole dance, tako, ne? Ja. Kaj pa kostumi, koketirate s pole dancerko, naprimer, ali je to čisto spet individualno? Čisto individualno. Ja, je pa fajn veliko gole kože zaradi opremljena, ne? Potrebno je, ker ko delamo, sploh, če se dvigujemo na drog, če plezamo, je potrebna koža, ker je to edino orodje, ki ti pomaga, da dejansko ostaneš na drogu. In koliko je podplut na začetku? Kar nekaj, ja. Kje je najbolj na bedrih? Notranja stran, noge. Ta del je kar na udaru vse, boki, kolki, vse pa so se najdejo modice, pa predvsem ta del. Je potem razlog za tvojih tatujev tudi to, da malo prikriješ modrice? Ne. Ne ti slučajno, zakaj? Tudi imaš kar nekaj tatujev, ne? Nekaj 13, ne? Kaj ti pomenijo tatuji? Dejansko vsak moj tatu ima eno zgodbo za sabo iz mojega osebnega življenja. Dejansko vsaka moja velika sprememba, ki jih je bilo kar nekaj, predstavlja eno zgodbo. S plesom se ne ukvarjaš profesionalno. Ne. Še ni čas za to, še ni dovolj sredstev za plačevanje položnic. Ja, ni še. Ne še. Ne še. Drugače si prevajalka in lektorica. Kako kombiniraš to official službo z plesom kot družbo? Zelo, ja. Treninge imamo ponavadi ob večerih, tako da čez dan dejansko opravljam svoje dve službi. Zvečer pa je moj filter. In so tvoje misli tudi v službi ob drogu? Se zna zgoditi,
Ampak sem se z leti naučila dokaj profesionalno svoje delo opravljati, tako da upam, da bo moja šefica to potrdila. Kaj se pa prevajanja tiče, to pa so ponavadi večerne pa nočne ure. Takrat, ko imaš mir in ja, si ja. Potem lahko samo ti tako, in materija. Tako, ja. Tadeja, v svetu pa se kar nekaj fantov, moških ukvarja z pole dancem. Se v Sloveniji tudi? Ja, se. Ja, se. To ima pa predvsem v Mariboru ima Pandora, ima skupino moških. Zdaj, kak je trenutno stanje, ne vem, ampak vem, da jih grem zelo dobro, da jih je kar nekaj. In da je zelo, zelo koristno tudi za moške. Aha. Zakaj? Ker predvsem tudi... za telesno pripravljenost, kondicijo, izklesajo se kar dobro, tako da je za pogleda. Se še vedno ukvarjate s kakršnimi stereotipi, plesati se, pole dance, žalost, slash seksualnost? Ja. Se, vsakodnevno skoraj. Ampak bom tak rekla, to sem pred leti me je znalo užaliti. Zdaj pa sem ta del prerasla, tako da pri enem ušesu not, pri drugem ven. Zdaj pa eni ljudje pač verjetno živijo v svojih svetovih, se ne znajo odpreti in naj bodo tak. Koliko se ženske spremenijo pred in potem? Fizično zelo, kar se pa samozavesti tiče, pa mislim, da tudi. Ene bolj, ene manj. Predvsem na odpiranju tega zgornjega dela dajem jaz predvsem podarek, da dejansko zadihajo s polnimi pljuči in to jih tudi odpre po tem svetu, da zadihajo, da pogledajo, da tudi same sebe pogledajo, da se vidijo in da vidijo druge, tako na tak način. Zakaj torej plesati pole dance? Ker te zasvoji. Tadeja, hvala, ker si bila gostja oddaje Parada plesa in zdaj si prepričana sem zasvojila tudi kakšnega našega gledalca. To je bila Tadeja Knez, po oglasih pa pripleše Andreja Šerajt. In nadaljujemo v štajerskem ritmu. En lep plesni živjo, Andrej Šraj. Živjo, Andreja. Pozdravljena. Plesavka, pedagoginja, koreografinja v tem vrstnem redu, ali bova dejali malo drugače ali vse naenkrat? Kako? Nekoč je bilo plesavka, pedagoginja, koreografinja, zdaj ta plesavka je odpadla. Tako da bolj kot pedagoginja in koreografinja. Andreja, zakaj pravzaprav plesati? Zakaj se ukvarjati s plesom? Mislim, da je to eno tako zelo krasno področje umetnosti, ki da možnost celostno pristopiti, se pravi, da in fizično in mentalno se razvijaš duhovno v končni fazi in je to ena res krasna umetnost, ki se ves čas tudi spreminja in kolikor je možnost plesati, ker plešimo. Kdaj pa si ti v sebi začutila, da bo ples tvoje poslanstvo, če pogledava malo v tvojo plesno zgodovino? Čutim, da je ples moje poslanstvo, kajti ples ni bil z mano od ranega otroštva in me je življenje nekako kar peljalo in vrglo noter. Hvaležna sem v bistvu sestri, ki me kar sama vpisala v plesno šolo, v plesno izbo Maribor, k Mojci Usar. In po dobrem letu dveh treningov sem začutila, da je to in nekako sem sledila temu toku. Okusila si tudi New York, ne? Tam si nekako tudi prišla do Simonson tehnike, posebne tehnike. Zakaj si izbrala recimo New York in zakaj to tehniko? V bistvu sem sledila nekako toku, ki ga je predtem Mojca Usar upeljala. Ona je vsa leta se izobraževala v New Yorku, tako sem tudi jaz potem šla po tej poti. Ta plesna šola, katero sem obiskovala, je bila dokaj odprtega tipa, tako da ni zdaj samo ta Simonson, ki je pač nek recimo jazz, pa se ukvarja tudi za zdravo postavitvijo telesa, je bilo tudi vse ostalo drugo. Tako da je bil zelo širok spekter
vsega, kar sem počela. Ko se je Mojca vrnila v Slovenijo, ustanovila galerijo plesa in si potem tudi ti nekako pristopila k umetniški ekipi, pedagoški ekipi in zdaj greste v 12. sezono. Ja. Ja. Kaj prinaša vsakič? Nova sezona, nova vznemirjenja, nove ideje? Vsaka sezona za sebe je zelo posebna. Mislim, da napredujemo vsi skupaj, tako mi pedagogi kot plesavci. In pokončamo sezono s tistim nekim vrhuncem. Res čakamo to poletje, da se odpočijemo, da se napolnimo. In mene osebno je vsake sezone strah na nek način. Ali bom zmogla preseči to, kar je bilo v prejšnji sezoni, kaj ti želim napredovati. In imam nek rešpekt, no, ampak nekako, ko stopiš v klas, spet vidiš to energijo plesavk, željo po ustvarjanju, padeš ta kanal in lepo steče. No, tak da. Tole si zdaj zelo lepo povedala, ta rešpekt in kako nekako nadgraditi svoje dosedanje uspehe. Si namreč ena najbolj uspešnih koreografin v slovenskem plesnem prostoru. Hvala. Nisem seštevala vseh nagrad, ampak jih je kar precej. Tvoje plesavke s tvojimi koreografijami dejansko zaznamujejo ta slovenski prostor. Se ti tega sploh zavedaš? Mislim, da ne. Mogoče zato, ker nismo vpisani v plesno zvezo. In se udeležujemo teh festivalov. Ampak sem pa vesela, da v minuli sezoni, da so tudi recimo prišli plesavci, plesavke, ki tekmujejo v plesni zvezi in prihajajo počasi v ta umetniški, bolj svet bom rekla, no, festivalov. In vidimo, da smo nekje tukaj, no, tako da sem zelo vesela. Tam ste zelo neobremenjeni, se mi zdi, čeprav je tekma, seveda se borite biti prvi, drugi in tako naprej, ampak se mi zdi, da med vami vsemi veje en tak zelo pozitiven odnos. Seveda, jaz mislim, da ples je težko objektivno oceniti, ni kot gimnastika, kjer imaš točno določene elemente, težavnost, ampak je res subjektivno in se mi zdi, da je pomembno tudi plesavkam, predvsem mladim, dati to širino, se pravi, da ni samo rezultat in medalja, stopničke, tisto, ki šteje, ampak dejansko razvoj, napredek, tudi z ene tekme na drugo, ne, drugače se počutimo, mogoče ti tukaj boljše uspe, na drugi spet drugače. Glavnem, in da ne padeš zaradi tega, recimo psihično, ne, ampak da je to izkušnja, lekcija, ki jo vsi v bistvu rabimo, ne, tako pozitivno kot negativno. In vse te lekcije, ki plesavke s temi recimo porazi in zmagami, ki jih dajo čez, jim bo vsekakor pomagale v nadaljem življenju. Ne? Tako da, že z tega spektra spet, zakaj plesati. Ja, svoje znanje pa podajaš tudi v društvu Harlekin. Kako pa to razdeliš, svoj delovni dan, da tako rečem, svojo energijo, polovico galeriji plesa, polovica Harlekinu, ali o tem sploh ne premišljuješ, ampak si mogoče na obeh straneh različna? Tri dni sem v Harlekinu, tri dni sem v galeriji. Tako da je to 50-50, tako. Tudi se trudimo, oziroma se trudim, da dajem tako na eni strani, kot na drugi strani svoj maksimum. Seveda pa je energija plesavk druga, druge skupine in ponekod malo drugače steče. Včasih malo boljše, včasih malo ne. Pač to se mi zdi je življenje in ne gledam pa zdaj, joj, to pa je z Harlekina, ta je z galerije. Zame so vse v bistvu plesavke. Katerim želim pač dati maksimum, ki ga trenutno imam. So plesavke tvoja glavna inspiracija, ko kreiraš koreografijo? Ne vedno. Inspiracija mi je življenje samo. Potem pa to predam na plesavke, se
pravi, v meri, kakršne bo ona lahko sprejela. Vseeno, to niso odrasli ljudje, ne? So najstnice in je treba pač malo prefiltrirati, recimo, da bi temu tako rekla. Ampak ja, junaško si se z harlekinovkami lotila poletne noči Mojmirja Sepeta, celovečerno predstavo, ki je doživela kar nekaj ponovitev in velik uspeh. Zakaj si se pa te teme lotila, ki je bila nekako kar definirana? Ne? To temo me je v bistvu kar vrgla Ana Vauk, Pezdir. Šefica harlekina. Tako. Uh-huh. In jaz sem jo zagrabila. Si začutila ta, to glasbo, to vzdušje prejšnjega stoletja, da karikiram? Ja, res. Besedila so se me dotaknila, se mi zdi, da so res bila taka globoka in mislim, da sem potrebovala v tistem obdobju tudi to. In sem hvaležna in vesela, da smo speljali ta projekt. Zanimivo, da tudi punce, ki so najstnice in te glasbe, mislo, ne poslušajo, ne? Ampak jim je kaj hitro šlo v uho in... Melodije so seveda zelo uspevne, ja. Nekako tudi prepoznavne tako, in se te dotaknejo. Tako, ne? In zanimivo recimo je bil tudi odziv publike. In moških, in žensk, otrok, v bistvu je tak cela generacijska predstava, ki je res... Tegneno, tako da. Andreja, si živiš od plesa in za ples, kaj ne? Da ples je tvoja družba in služba. Tako. Ja. Si kdaj premišljevala, da v opciji B, če si ples ne bi šel? Ne. Prej ne. Zdaj pa, ne vem, se prepustim toku življenja in bomo videli, kam me zapelje. Si človek, ki ne načrtuje? Ne načrtujem, ne. Tudi, ko sem te povprašala oziroma prosila, da prineseš predmet, si rekla, ne, Andreja, ni človek predmetov. Zakaj ne? Ne vem, ne vežem se rada na nekaj, kar je tak materialnega. Se mi zdi, da nam kozmos univerza daje veliko več in pomembno je zame, pač da temu sledim. Kaj bo sledila čemu v letošnji sezoni, kaj bo fokus? Fokus bo seveda spet na zimsko produkcijo, letno produkcijo in pa potem tekmovanja. Festivali in morda tudi kakšna predstavica. Se že plete v tvoji glavi? Ne še. Imam še dva nekaj malega počitka. Bo pa potrebno. Bo pa potrebno. Na Štajerskem, posebej v Mariboru, mrgoli plesni šol. Ve, ste našli svoje plesno mesto, se mi zdi, v mariborskem prostoru in slovenskem. Zakaj meniš, da Mariborčani tako radi plešete oziroma tako radi ustanavljate plesne šole? Ja, ogromno dobrih plesnih šol in veseli me, no, da vsak najde svoj prostor, kjer lahko ustvarja. Tako da v bistvu sem vesela, no, da je za vsakogar nekaj, da tudi plesavci v končni fazi lahko grejo od enega do drugega in dobijo različna znanja, ne? Ni za nič narobe s tem. Konkurenca je vedno dobrodošla. Absolutno. Ne, ja. Andreja, hvala, ker si vzela čas oziroma si našla čas v tvojem nabitem urniku za oddajo Parada Pleza. Hvala lepa. To je bila Andreja Šrajv, še prej Tadeja Knez in to je bila Parada Plesa. Še vedno edina oddaja o plesu na slovenskih televizijah. In kot veste, naš moto je, dan s plesom je odličen dan. Zato plešite ponovno z nami tudi prihodnjič. Lep plesni živjo.